Pozdravljeni, dragi gledalci, v novi oddaji Reflektor. Z vami sem Dominik Križ, mi pa bomo danes poznali dve precej znani organizaciji, ki so najbolj znani vsem, še posebej med mladimi, in to so skavti in taborniki. Dve ločeni organizaciji, ki delujeta na Slovenskem, v kateri mogoče ne vemo toliko, kot bi bilo mogoče dobro za neko mladino, ki se odloča o tem, ali bi se pridružila kakšni organizaciji, ali bi se pridružila skavtom, bi se pridružila tabornikom, kje so razlike, kje so podobnosti sodelovanja, vse mogoče stvari. Tako da, zaradi tega imamo danes z nami dve sogovornici. Prva je klele Irena Mrak-Merhar, bivša načelnica skavtskega združenja, in pa Neža Marija Slosar, trenutna načelnica za stike in odnose z javnostjo. Zdravo. Zdravo. Hvala, da ste se pridružili naši oddaji. Skavti taborniki, to sta dve taki organizaciji, ki sodelujeta, kakor vidimo klele že v vaših uniformah. To sta dve ločeni organizaciji, ki pa tako ali pa drugače bi človek postavil približno podobno smer, kakšne so njihove dejavnosti, ki jih pa počnejo. Tako da me zanima, iz kje izhajata te obe organizacije na Slovenskem, kakšna je njuna pozicija na svetovnem nivoju? Iz kje izhajamo, temeljimo pač na skavtski vzgoji, ki jo je postavil Baden-Powell, pa tudi njegova žena Olave, ki je pomagala, in pa delno črpamo tudi iz Žeka Savina v smislu katoliškega skavtstva. Mednarodno smo del svetovne ženske skavtske organizacije in pa seveda znotraj tega tudi dela združenja katoliških organizacij znotraj VAKS-a kot takega. Tam imamo tudi svojega predstavnika, generalnega duhovnega asistenta Janeza Kobala za evropski del ICCG-ja. Tako da v resnici smo vpeti vse te zadeve, se pravi slovensko. Začelo se je že vse skupaj nekje leta 86, malo še v ilegali, formalno pa obstajamo od leta 90. Bili smo prva katoliška organizacija v takratni Sloveniji. Toliko na kratko za začetek. Zdaj za tabornikov Slovenije oziroma taborniki pa enako, predvsem ta nek vzgojni del črpamo iz Baden-Powella. Z te tradicije, medtem ko pa mi dodajamo še pridih gozdovništva Ernesta Thompsona, oboje je iz začetka 20. stoletja, tudi potem takrat že v 20. neki prvi tabori, formalno pa smo mi bili ustanovljeni 1951. Mi smo člani Svetovne skavtske organizacije, ki je trenutno največja skavtska organizacija na svetu. Prav tako delujemo na evropski regiji oziroma smo del evropske regije. In enako kot sestrične bratranci pač pokrivamo ta del. V Sloveniji smo pa itak oboji tudi člani Mladinskega sveta Slovenije, ki pa povezuje nacionalne mladinske organizacije, tako da tudi tam se ustvarjamo. Zdaj obe organizaciji pokrivata področje celotne Slovenije, mislim, da po vseh večjih, manjših krajih, mislim, da ste razširjeni. Zanima pa me, v kakšnih številkah tukaj govorimo? Kako veliko je skavtsko združenje oziroma ZSKSS in kako velika je Zveza tabornikov Slovenije? Pri nas, torej zdaj 2021, ko smo imeli 70. obletnico, je bilo prav se lepo poklopilo, da smo imeli 70 rodov, torej 70 teh večjih skupin, dajmo temu reči, 700 vodov, torej naše osnovne celice delovanja, kar objema nekje 7000 članov, od tega je približno 2000-2500 prostovoljcev, torej tistih, ki so starejši od 16 let. Te prve razlike in podobnosti, saj smo isto po krajih, pri nas govorimo o stegih v lokalnih enotah, tudi se gibamo tam med 70 do 75. Članstva aktivnega je približno 5500 do 6000, zadnje številke res ne vem. Ocena pa je, da je v vseh letih skozi skavtstvo šlo nekako med 25 in 30 tisoč mladih. Mi o prostovoljcih govorimo o voditeljih, se pravi o starosti 18 let plus, kjer imamo aktivnih približno 1000 voditeljev. Zdaj, obe organizaciji pa gresta v to smer vzgajanja mladih, neka vzgojna organizacija, kot ste povedali, ste obe dve del
dele. Latinskega. Tako? Ja. Ja. Me zanima, ko pa potegnemo, ko pogledamo bolj načrtno v smislu kot neke smernice, ki jih imata obe organizaciji, kje se te, bi rekel, vrednote pri vzgoji mladih, kje so tukaj kakšne razlike? V katero smer greste obe organizaciji? Mi s skavtsko vzgojo vzgajamo na 9 področjih vsebine vzgajanja. Cilj je, da pridemo do tega, da vzgojimo odgovornega, samostojnega, zdravega in pristnega, najprej človeka, potem kristjana in državljana. Se pravi, trudimo se, da si najprej sam zase poskrbiš, da si človek, to pomeni, da znaš zaznavati ljudi okrog sebe, se na njih odzivati, da si pol kristjan, se pravi, da veš, kaj so tvoje vrednote, kaj te oblikuje, oziroma da jih pač, če nisi v tem vzgajan, saj sprejemaš kot neko svoje vodilo. In pa Slovenec, a ne, državljan, da si ponosen na to, iz kje izhajaš, da se zavedaš te pestrosti, ki jo daje Slovenija in tega, kar v bistvu smo kot narod. Ja, pri nas v bistvu v smislu vzgoje smo bili tudi ena prvih organizacij, kjer smo zapisali duhovno resničnost, torej ni vezana na vero, vzgajamo pa točno ta element in raziskovanja in v bistvu odkrivanja pri vsakem posamezniku, tudi te duhovne komponente, pri čemer je naš vzgojni ideal, kot mi rečemo, precej podoben, angažiran, samostojen, avtonomen, solidaren posameznik. Ja, mi, kot rečeno, moramo imeti seveda to duhovno komponento in v prisegi pa poleg taborniških zakonov in sprejemanje duhovne resničnosti je tudi ta element torej aktivnega državljana in s tem tudi, ja, da se ne zanemarja ta nek del tega, odkot prihajaš, kdo si in ja, tudi preko tega odkrivanja sebe. Zdaj, prva stvar, ki jo mogoče človek opazuje, ko gleda za tole oddajo, vidi, govorimo en kroj, drug kroj, tukaj se je že pojavila neka tako distinktna razlika. Me zanima, drugi simboli, ki jih imate obe organizaciji, pod kakimi simboli se obe združenji identificirata? Ja, v osnovi vedno govorimo tudi o nekih šegah in navadah. Zdaj, generalno jaz mislim, da pri obeh so tudi seveda to nek ogenj, zastava, zbor, rutice, kroji, torej uniforme bi nekateri rekli. Potem pa ja, še na eni strani vrednote, ta vzgojni ideal, tudi ob tem torej odgovornost do sebe, do drugega in posledično do družbe. Zdaj, najbolj tipične te stvari se vidijo po moje na taborjenjih, na taborih, kjer pač je res neka jasna struktura, že ja, jaz mislim, pač ne moreš zgrešiti to, ali gre za neko kampiranje nekih ljudi, ali gre za to neko organizirano taborjenje, kjer se zjutraj dvigne zastava, zvečer ima ogenj, kjer so prisotni zbori, kjer se ima večerni program, kjer ja, je program tudi sam zastavljen po taborniškem pristopu, ki pomeni delo v majhnih skupinah, učenje skozi izkušnjo in potem še nekaj drugih elementov, podpora odraslih in tako naprej. In ja, ta pripadnost je v bistvu vzgojena skozi en celovit sistem že od začetka, je pa sigurno to ja neko na eni strani sobivanje z naravo in na drugi strani tudi izzivi, ne vem, nekega sodobnega sveta, v katerem živimo. Simbolna govorica je gotovo tisti močen element, ne. Brez nje si težko vse abstraktne stvari predstavljaš, brez nje težko čutiš pripadnost in to je tisto, kar ti pomaga. Pomaga čutiti, pomaga videti bližnjega, pomaga biti v nekem redu in disciplini. V bistvu pomaga vzgajati, ne. Tako da v obeh, ne se imamo oboji skavtsko metodo kot tisto metodo dela znotraj skavtske vzgoje oziroma taborniške vzgoje. Eden od elementov je tudi simbolna govorica, ne, oziroma
simboli vzgajanja. In to je tisto, kar pač pomaga dati besede vsemu, kar mogoče kdaj ne znaš. Ne? Izraziti čustva, učiti, sprejemati, res vse to. Tako da. Zdaj, obe organizaciji pa tudi podpirata to delovanje v naravi, življenje v naravi, bivanje v naravi. In me zanima, hkrati bivati v naravi kliče po nekem veščinskem urjenju, neki pripravljenosti na fizične izzive, ki se pač zgodijo tam zunaj. Me zanima, kako imate pa pokriti to, kar se tiče mladih, kar se tiče članov, voditeljev, kakšno je to veščinsko urjenje, kako imate to razdeljeno? Okoljska vzgoja oziroma skavtska okoljska vzgoja je eden od vsebin vzgajanja, ki jo mi pokrivamo. Predvsem si želimo, da bi znali naravo videti kot stvarstvo in se v njej še bolj začutiti in srečati samega sebe, potem pa tudi drugega. Stališča veščin, gotovo imamo tudi usposabljanja, ne, pač, če hočeš živeti v naravi, moraš znati tudi preživeti v naravi, kar pomeni, da moraš znati zakuriti ogenj, pa hkrati poskrbeti, da ne boš zakuril gozda. Moraš si znati kaj skuhati, pa hkrati ne zažgati, da boš dobro jedel. Če se sprehajaš, pa ne moreš zmeraj vse hrane nesti s sabo, moraš tudi vedeti, katere užitne rastline so ob poti, da se ti ne zgodi, da če imaš, zamešaš šmarnico, recimo. Pač veliko je teh veščin, ki so tako, ki v bistvu ti pomagajo lepše biti v naravi in v bistvu iz narave črpati tisto, kar ti daje. Se pravi, sobivati z njo, jo uporabiti za svoj program, za lepše se imeti, za izraziti se, po drugi strani pa je ne izkoristiti do te mere, da je ne bi več imel. Ja, v bistvu, kar je že Ana povedala, torej to življenje v naravi je res ta nek kontekst, iz katerega zakuriti ogenj, se naučiti v bistvu, kako to narediti na varen način, hkrati pa, kot so po moje že večkrat poudarili, ko to preseže tudi ta ogenj, ne vem, ta nek simbolni, duhovni moment tega, da kako skupaj, naprimer, zakuriti ogenj. Imamo seveda tudi, mislim, za prostovoljce potem specialistične tečaje, ki so namenjeni prav temu, da se izuriš v tem, kako boš, ne vem, preživel v naravi, medtem ko, če bomo še kaj govorili, so ti vodniški, pri nas so vodniki, tečaji bolj namenjeni vzgoji, ker se smatra, da vseeno ta nek program življenja z naravo in, ne vem, postavljanja šotorov, to pač vsi živimo nenehno z naravo in se tega učimo, pride skozi program, potem pa vsak in del tega programa so prav tako pri nas veščine, ki pokrivajo najrazličnejša področja, seveda je pa to tudi res to pristno doživetje narave, vsej njeni veličini po svoje. Je pa mogoče tukaj recimo ena skupna točka, kar so se prej pogovarjale. Pred leti smo skavti, taborniki pa tudi druge organizacije podpisali kodeks obnašanja v naravi, ki tudi nas spodbuja k temu. Pa oboji se udeležujemo v teh vseslovenskih akcij, posadimo drevo, pa medonosne rastline. Pač ogromno je tega, kar lahko narediš v kratkem, po drugi strani pa kodeks na drugi strani proti utež temu ne samo kratkotrajnih rešitev iskati, ampak pač dejansko živeti z naravo. Tako da pustiš, kot da te tam ni bilo. Ja. Zdaj, ena izmed teh šol v naravi, ki jih imamo recimo pri skavtih in pri tabornikih, se imenujeta ŽVN, življenje v naravi, in BVN, bivanje v naravi, tako posrečno naključje. Me zanima, če bi primerjali neko veščinsko znanje med obema organizacijama, kje bi se pojavile neke skupne točke ali pa tako, da bi izpostavili kako hudo razliko, tukaj delamo pa to čisto drugače, to je pa tako, pri nas je šotor tako postavljen, ne vem. Jaz mislim, da jaz po moje govorimo o razlikah bolj na nivoju lokalnih enot pri vseh, ker pač gre bolj za neko tradicijo, kako je nekdo na Pohorju delal šotor, pa ga obrnil, pa kako, nekdo v Kopru, ampak ker je to vezano na okoljski prostor, z vidika življenja v naravi, pa bivanja v naravi, pa jaz mislim, ne more biti po moje tukaj nekih velikih razlik, ker
počnemo to na varen način, pa ja, na trajnosten. In jaz mislim, da velike razlike tukaj ni. Ne? Mogoče pač mi dodajamo še ta, kar za vas ne vem, tako da dodajamo še ta velik pač pogled na naravo kot stvarstvo. Tukaj smo tudi recimo črpali iz tega Laudato Si, kar je že okrožnica bila od papeža Janeza Pavla, ne? Tako da recimo ta vidik še mi dodajamo tukaj, da si želimo tudi duhovno razsežnost, si pa predstavljam, da verjetno nekaj podobnega je tudi pri vas, ampak... Ja, pri nas je pač enako ta duhovna resničnost, ki se kaže, ja, mi tega ne imenujemo stvarstvo, za nas je narava, oziroma zdaj mogoče, ja, tudi vera vsakega posameznika, ki jo ima, ampak, ja, se strinjam v tem nekem, ampak ogenj pa pač kurimo enako. Na Zaveži, ki je bilo recimo zadnje tekmovanje, ki je bil tudi ena taborniška ekipa, tam se je tudi videlo, da ne postavljanje zgradb, pa pioneristika, pa to je, ne. Ja. Mislim, smo v nekje istih okvirih, verjetno pa ne bi lahko tukaj potegnili črto na državni ravni, pa bi lahko rekli, aha, tu so, ne vem, taborniki močnejši v tem okolju, tu so pa skavti močnejši v tem okolju. Pač čisto odvisno, koliko tudi posameznika v nekem lokalnem okolju ena stvar bolj zanima, ker vseeno pač mislim, da ne skavti, ne taborniki nismo tako narejeni, da bi bila ena, mislim, vsaj skavti imamo 9 vsebin vzgajanja, na katerih želimo delati približno uravnoteženo. Torej so vseh 9 zadev uravnotežene vsebin. Ja, pri nas je enako. Jaz se pa potem seveda hitro, mislim, že na nivoju voda, torej najmanjše skupine, mi si želimo, da vodnik seveda čim bolj enakomerno, enakovredno razvija in skupino in vsakega posameznika v to pač. Ta del vzgoje, saj vemo vsi, mislim, zelo zahteven in ja, pač nekje se bodo izrazile bolj ene lastnosti, nekje druge. No, ampak kot dve organizaciji za mlade tudi skrbite v nekem smislu kot popolni cikel iz članov, ki potem, če se najdejo v tej smeri, če se najdejo v tej življenjski stasu, se pač potem izurijo oziroma izobrazijo za voditelje. Me zanima, kaj pa kle v smislu tega prelaganja odgovornosti na mlade, kakšen je ta proces, kako vzgajate mlade v neke odgovorne voditelje, ki potem lahko vzgajajo naslednje generacije otrok? Ja, pri nas sledimo programu za mlade, zdaj po moje nekje 10 let, odkar smo ga pač posodobili. Je zelo pomemben del, točno ta odgovornost in mladi, vzgajamo mlade, no, pri nas torej vodnik že pri 16 letih, če opravi vodniški tečaj. Imamo stopnjevani program, kjer je to ja, pač zares pojasnjeno, da nek medvedek čebelica, torej star ne vem, nekje do 10 let, torej do ključno 5. razreda, že tam pač neko lastno odgovornost, ki jo sposoben sprejeti, naprimer, da grejo skupaj z vodom na bivak, vsak nese del opreme in je odgovoren zanjo. In potem se to vse stopnjuje, dokler ne pridemo do vodnika, ki pa ga seveda izobrazimo, ampak naj bi bil že sposoben sprejeti to odgovornost ne le zase, ampak tudi še za vod, ki ga vodi. In v tem smislu je to neko stopnjevanje odgovornosti, ki potem preraste na sprejemanje funkcij, odgovornost do rodu. In enako ponavadi opažamo pri tabornikih, mislim, prepričana sem tudi katoliških skavtih, ta neka participativnost tudi v družbi, ne, da seveda je lahko aktiven tabornik, ampak bo hkrati tudi že aktiven državljan oziroma v okolju, v katerem deluje tudi sicer kot oseba. Ja, jaz bi tukaj mogoče poudarila predvsem, da cilj je res ne toliko vzgajanje voditeljev, ampak vzgajanje posameznika. Se pravi, da je res ta posameznik pride do tega, da bo bolj samostojen, bolj zdrav, bolj pristen in bolj odgovoren. Da bo, to tudi pomeni, da ni naš cilj, da dobimo 20 voditeljev, ki bojo lahko peljali stvari naprej, ampak je naš cilj, da tisti otroci in mladi, ki so vključeni v skavtstvo, v tem trenutku dobijo
kar najboljšo podporo, da se lahko iz točke, kjer so oni, premaknejo vsaj eno stopničko naprej v smislu neke odgovornosti. In to je tudi pač stališče prevzemanja. Ne vem, najprej pomagaj enemu prijatelju, potem boš, ne vem, naredil jedilnik, sestavil traso, prevzel eno skupino, naučil nekaj drugega. Ta postopnost je in morajo jo dobiti. Pri nas vodnike imamo v tej srednji starostni veji od 11 do 15 let, izvidniki in vodnice. In tukaj so vodniki tisti najstarejši član voda, ki v bistvu je na nek način pomočnik voditelja. Voditelji so pa pol še za vsako starostno vejo posebej, so pa polnoletni člani, zato da lahko res v polnosti prevzamejo celotno odgovornost, vse posledice tudi, ki pridejo s tem, ko pač neko vodenje prevzameš. In ja, mislim, da redko se zgodi, da je nekdo, ki je aktiven in odgovoren državljan, je to samo pri skavtih, ampak je praktično aktiven v svoji lokalni skupnosti, v svoji lokalni župniji, na državnem nivoju, pa tudi pol, kakšen tudi širše, evropsko in svetovno. Pač to nekako postane del tebe in želiš si delati, želiš si narediti neko spremembo, želiš si premakniti stvari in verjameš, da se da. In to želimo vzgojiti, no. Take posameznike želimo vzgojiti. Zdaj pa, a to pomeni, da bomo skavti delali še 5 let in je pol naše poslanstvo končano in organizacija več ne bo, ali pa da delamo še 200 let, ker naše poslanstvo nikoli ne bo zaključeno. Pač bistvo je, koliko mladim smo omogočili neko boljšo prihodnost in neko novo izkušnjo. Me pa zanima še to, kot sta mladinski organizaciji, ne? Me pa zanima, kakšen pa je pogled organizacij, kakšno je udejstvovanje organizacij, kar se tiče pa starejših skavtov, tabornikov, se pravi neka starost, naredi se družina, naredi se življenje, stvari se spremenijo. Kako pa starejši skavti in taborniki sodelujejo znotraj združenja? Načeloma so ponavadi kakšni podporni člani, aktivni kot trenerji, kot, ne vem, voditelji na državni ravni, v izvršnem odboru ali pa drugih funkcijah. Zdaj, pri nas je nekako kar navada, mislim, mi imamo 2 ločeni organizaciji skavtski, eno so odrasli skavti, eno smo Združenje slovenskih katoliških skavtin in skavtov, se pravi skavti pa odrasli skavti. Nekako po eni strani je mišljen nek prehod, po drugi strani lahko ostaneš član tudi pri skavtih, pa na nek način na lokalni ravni prenašaš. Lahko pa pač nisi več formalno del organizacije, pa tudi še vedno stvari podpiraš, Se pravi, obstaja veliko različnih modelov, ki se jih poslužujejo, odvisno je malo od lokalne enote, kakšne možnosti tam so. Zdaj, ali boš prišel k odraslim skavtom, je odvisno, ali to v tvojem okolju obstaja. Mogoče se še čutiš del skavtov kot takih, pa pomagaš na nek drugačen način. Niso, mislim, pretežno znotraj skavtov so pa načeloma mladi, tam nekje do 35 leta. Ja, pri nas zelo podobno se, kot sem že omenila, taborniški pristop ima enega od temeljev podpora odraslih in ja, to je mišljeno predvsem, da vodnikom, tistim, ki delajo z otroki in z mladimi, nudijo, kar ti v bistvu potrebujejo. Pa bodisi so to neki čisto logistični izzivi, da ne vem, je treba sušice najti, pa ima nekdo gost ali pa pozna nekoga, pa bojo to pač v lokalnem okolju zrihtali. Bodisi potem ja, tudi na državnem ali v nekih komisijah kot pomočniki, kot svetovalci, kot tudi v končni fazi, če nas nekdo iz stroke nekje pokliče, imamo pač tabornike, seveda že, mislim, odrasle, ki nekje delujejo in ki jih pokličemo potem za ta namen. Zdaj pa še ena taka malo bolj hudomušna. Recimo v moj domačem kraju imamo ta narejeni, tekmovalnost med našim skavtskim stegom pa taborniškim rodom. Pa me zanima na državnem nivoju, a imamo mi klele kak bif ali ga ni? Verjetno je to vprašanje, koga vprašaš. Zdaj, to je tako, kakor če bi zdaj vprašal srednje šole, a imajo one kakšen brief med sabo, koga bojo kje razprejela.
Ne? Jaz mislim, da na nek način zdrava tekmovalnost je dobra, zaradi tega, ker obe organizaciji spodbujajo k temu, da smo boljši. Ko sem bila jaz še aktivna v Mladinskem svetu Slovenije, sva bila takrat, je bil v bistvu tam tudi zelo aktiven en od tabornikov, njihov načelnik takratni. In v bistvu sva se midva takrat veliko pogovarjala o tem, da cilj obojih bi mogel biti, da zajamemo čim več mladih. In ne bomo, pač vsak ponuja nekaj svojega, na nek način podobnega, na nek način različnega. In jaz mislim, da ima vsak mlad priložnost se nekje najti, da glavni cilj vseh bi mogel biti to, da zajamemo čim več mladih in jim pokažemo, da se da, da se da biti aktiven, da se da spreminjati svet. Zdaj, tekmovalnost pa tudi do neke mere malo mora biti, ker to te dela boljšega, ene in druge. Ja, jaz tudi mislim, da v osnovi sploh trenutno v kakšni družbi živimo, smo oboji, po moje, imamo to poslanstvo, da dobro nagovarjamo izzive in v tem smislu sploh na nekem nacionalnem nivoju, ko govorimo o mladinskih politikah, svetih in to, smo zelo povezani, ker tudi stremimo, smo en tak pomemben element tega, da podpiramo mlade, ja, da se da lahko se vplivajo na dogajanje. Sigurno so momenti tega, da želimo vsi narediti stvar čim boljše in tukaj absolutno bi, lahko tudi jaz rekla, govorimo o neki zdravi tekmovalnosti, se mi pa zdi, da generalno sodelujemo, pa si želimo, tega, da čim več otrok, ljudi gre čez naš program, ker po moje verjamemo, pa tudi kot se kaže, če jaz zdaj ne bom vlekla nekih statistik, res vzgajamo dobre posameznike. Sej iskreno, če pogledamo že lansko leto, se mi zdi, da je bilo tako, sicer je bilo katastrofalno poletje, ampak se mi zdi, da se je pa ena dobra stvar pa je bila to, da so se pokazale svetle note obeh organizacij pri pomoči pri poplavah. Kako je to sploh izgledalo, tako s strani obeh organizacij? Mislim, da smo oboji del civilne zaščite, se pravi, smo tisti, ki nas civilna zaščita, ko grejo, se pravi, najprej civilna zaščita, gasilci in vsi na teren, smo pa v enem trenutku, ko je dovolj varno, poklicani tudi mi s svojimi enotami. Potem se pa vedno poleg teh enot, se pravi, po Sloveniji imamo določeno število, ki so formalno vključeni, lahko vključijo še vsi ostali prostovoljci, podporniki, bivši. Jaz mislim, da pač tu je ta sistem precej dobro postavljen, bi rekla, da kar sloni na prostovoljcih od gasilcev dalje in da pač to je tisto, kjer ljudje znamo stopiti skupaj in pokazati, kaj je. Mislim, da pa pri vseh teh zadevah je pa naloga naših organizacij tudi to, da ne pozabimo na te mlade. Recimo, mi smo v okviru akcije Luč miru iz Betlehema iz lanske letos organizirali pomladovanje za otroke iz teh družin, ki so bile v poplavah prizadete, zaradi tega, ker je pomembno, poleg tega, da pospravaš in počistiš tisto stanovanje ali pa, ne vem, odneseš blato, poskrbeti tudi za duševno zdravje teh ljudi, da se bodo čutili sprejeti oziroma da nimajo pol po 2 tednih, ko vsi s terena zginejo, se poslikajo in podobno občutka, da so sami. In da je to predvsem še naša naloga in da lahko tu mi kot organizacija še veliko več naredimo, kot samo tisto odpravljanje posledic v takratnem trenutku, ko pa tudi pride seveda prav. Ja, mi smo seveda del civilne zaščite, del prav poplav je bil sploh to, da so v bistvu taborniki organizirali oziroma z ostalimi prostovoljci vse, kar je bilo potrebno na koroškem področju. Tam so bili na nek način najbolj aktivni, seveda povsod lokalno, ker se lokalne enote vklopijo, je pa tako, kot je Irena rekla. Vse to je bil, se mi zdi, tudi tak pomemben moment, ko je bila epidemija. Smo se mi zdi, ne vem, mi smo tudi postavili spletno stran, pa vse ravno za to skrb za duševno zdravje, skrb za mlade, za otroke, da ja, te neke akutne stvari se seveda rešijo in tam imamo oboji, smo pač vpoklicani in pomagamo, je pa potem, kaj vse ostane
pa kakšno neko drugo škodo na ljudeh to pusti in sploh ranljivih skupinah, kot so otroci in mladostniki in tam jih pa podpiramo, kolikor se da in sigurno bi lahko še več, ker sploh ta del je, pa se mi zdi zanemarjen marsikdaj. Ja, verjetno se je takrat recimo v epidemiji COVID-a res pokazalo to, da smo toliko cajta borbali to, da se lahko poleti tabori izpeljajo, čeprav pod nekimi pogoji, ki so bili hudi, razumljivi, po drugi strani pa, ja, vse smo speljali, zato ker smo želeli speljati tabore, ker smo vedeli, da jih otroci in mladi rabijo. In na srečo je NIJZ takrat po dolgih borbah stopil nasproti in smo se povezali na koncu vse mladinske organizacije, da smo pač pritisnili na tja, da so, takrat se je res pokazalo, mi smo skupaj. Pristopil zraven na koncu, ko se je dalo pobudo, ne? In smo dosegli to, da smo lahko taborili, imeli vse te poletne tabore, ker brez njih bi pa verjetno bilo drugače, kakor je, ne? In takrat res mislim, da smo bili v bistvu taborniki in skavti tisti, ki smo res pognali ta moment, da morajo biti tabori poleti. Jaz bi nadaljeval v to smer tega skupnega dela. Se mi zdi, tudi različne mednarodne odprave v kakršnekoli akcije, združenja, kakor take stvari, se taborniki pa skavti, če ne vedno, zelo pogosto odpravite skupaj. Me zanima, kakšna je logika, kako stvari delujejo v takih primerih. Ja, v osnovi smo že povedali, pač oni so člani VAKS-a, torej te ženske dekliške skavtske organizacije, mi smo VOSMA. Džembori, na primer, ki je največje svetovno taborjenje, ki se organizira vsaka 4 leta, tja so praviloma povabljene samo članice, je pa tako, da mi vsakič, čeprav smo samo uradno taborniki povabljeni, povabimo poleg še katoliške skavte in več ali manj vse te mednarodne odprave, gremo potem skupaj. Na mednarodnem nivoju je itak jasno, mislim, določene zadeve se organizirajo skupno VAKS z VOS-om, tam itak ni problema, določene organizira samo VAKS, določene samo VOS-om, in glede na to, na pogoje, ki so, se pol pač vključuješ in združuješ, ne. Je pa tudi finančno določene odprave, mislim, eno je, kjer organizacija svetovno organizira, druga pa tudi finančno določene večje zadeve pametno speljati skupaj, In te odprave so v bistvu že odskozi nekako skupne, ne, kar se tiče Džemborja, Roverveja, to so stvari, ki pač so naše odločitve bile, da se povežemo. Me pa zanima zdaj še recimo mladi, ki bi se vam mogoče zdaj želeli pridružiti, recimo, kje vas lahko javnost, obe organizaciji pač lahko vidi na nekih, ne vem, bi rekel, kot neki kulturni dogodki, državni dogodki, na zadnjem do zdaj se mi zdi bilo v Tivoli, so taborniki, ljubljanski tako, recimo. Me zanima, tako skavti kot taborniki v organizaciji, kje se kaj še udejstvujete tako za javnost? Za javnost smo lokalno gotovo prisotni na vseh teh promocijskih zadevah. Po šolah se tudi dela promocije, znotraj župnij se dela promocije, to so te lokalne zadeve. Potem pa pač se odpira tudi na recimo, kaj je festival Lupa, pa festival nevladnih organizacij, potem so razni tabori, ki se jih dela včasih za izven, včasih mislim, pretežno tudi za notranje. Mi imamo recimo tudi tradicijo organizirati tabore družin. Na leto speljemo približno 2 do 4 tabore, kjer je prvenstveno sprejemamo tiste, ki izkušnje skavtstva še nimajo, se pravi, da jo lahko dobijo, da lahko vidijo, kako približno zadeva izgleda. To izvajamo v Kočevskem Rogu, v našem skavtskem okoljskem centru. Ti večji in odmevnejši dogodki so pa gotovo vidni po spletu in po televizijah, poročilih. Vsako leto imamo gotovo vsaj kakšen dogodek, ki sprejme več kot 500 članov. Lani smo recimo izvedli večji tabor za več kot 1000 popotnikov in popotnic, se pravi starost 16 do 21. Vsake par let, 6 do 10, odvisno kako nanese, imamo tabore za voditelje. Zdaj bo že skoraj 20 let, kar smo izvedli recimo vseslovenski tabor, kjer smo imeli dejansko vse skavte zbrane in te stvari so vidne, Zdaj, kje boš ti prišel zraven, je pa pač odvisno, kje se boš z zadevo srečal,
večina pride zraven prek lokalnega okolja, ne. Zdaj, če nekoga zanima, ali v njegovem lokalnem okolju to obstaja ali ne, imamo skavti stran, skavti.si in se da gor točno videti, katere lokacije so, kdo je kontakt, kje je sedež oziroma se lahko pokliče na združenje, pa se pove in usmeri na pravo osebo. Ja, zelo podobno. Lokalni nivo primarno, ker vsi v bistvu iz tam izhajamo in potem greš višje. Enako na taborniki.si je zemljevid, pogledaš, kater rod, regija in od tam dalje, sploh za neke otroke, mladostnike, če se želijo na ta način. Javnost pa, ja, večji dogodki, kot so državni mnogoboj, republiško orientacijsko tekmovanje, potem pa mi organiziramo izlet vsaka 4 leta, naslednje leto bo spet, kjer vabimo že tudi gozdovnike nekje od 7., 8. razreda dalje. Tam je ponavadi nekaj več kot 1000 ljudi. In ja, taborniški festival se zgodi vsako leto v parku Tivoli ob dnevu tabornikov, ki je 21. aprila, enako kot dan zemlje, s tem, da je bil dan zemlje kasneje kot dan tabornikov. Ja, jaz predlagam enako, začnite na lokalnem, če bi pa radi tako neko izkušnjo. Smo pa tudi mi že organizirali tabore za netabornike, družine grejo ponavadi tudi lokalno, tako da pač kjerkoli v končni fazi sam. Gotovo se po mestih, po krajih sprehaja kakšna oseba v kroju parutki, pa se da tudi pocukati za rokav, ponavadi odgovorijo, ne? Ja, naj bi. Naj bi. No, naše zadnje vprašanje se pa še malo ozira proti prihodnosti. Me pa sem zanima tako v smislu, kakšne so trenutne vizije za neko bližnjo prihodnost za obe organizaciji kot celota? Ja, mi imamo v bistvu, poleg vsega, kar smo že povedali, to, da si želimo, da taborniki ostanemo celo življenje, da jih gre čim več čez naš program. Mi ocenjujemo nekje vsak 4. Slovenec, Slovenka naj bi bil tabornik in si želimo graditi na tej skupnosti, biti in ostati tabornik za celo življenje. Vizija to, da damo možnost mladim otrokom, da postanejo del, da doživijo vsaj v enem trenutku skavtsko vzgojo in s tem postanejo boljši ljudje, da smo dovolj močna organizacija, da lahko to omogočimo. Pa ne močna v smislu samo številčno, ampak tudi kakovostno, da znamo res ponuditi dober program in s tem narediti svet pa življenje in družbo boljše. Ja, mislim, da imamo pa oboji, ne, ustvarjamo boljši svet. Tako. Irena, Neža, jaz se vama iskreno zahvaljujem za vajino gostovanje na naši oddaji. Se pa zahvaljujem tudi vam, dragi gledalci, za ogled. Vabim vas, da se nam pridružite na naši Facebook in Instagram strani. Če pa kdaj v svojem kraju vidite kakega popotnika v kroju in rutki, ga pocukajte za rokav. Mogoče pa zveste kako dobro stvar. Lep dan želim!